ze willen een fotograaf nemen, de man wordt de hoofd op je schat. Je mailt ze, je moet bij mij boeken. Boeken, je stoppen de maatjes, je hebt een boekcoacher, boekcoacher. Nou, en dat boeken, mensen willen een laaier. En dus maatje kan je denken, oh, kaj je laaier, ze vidiš, dat je naša. Tega se rada. No, to je en spomin preteklosti in sedanjosti. Drug spomin preteklosti in sedanjosti je pa iz druge, čisto drugega sveta. Prav tako, pravzaprav nekje človek, ki izstopa po svojem karakteru, po svojem ustvarjalnem, po svoji ustvarjalni energiji, vsebnosti, življenjskih dogodivščin, ki so za njim, ki seveda kar silijo iz njegove literature, to je Vitomir Zupan. Tudi z njim imam zanimivo srečanje, ki me je zelo presenetilo. In sicer njegova prijateljica je bila naša bivša študentka in me je prosila, če bi lahko jaz prebirala nastajanje njegovega romana Komedija človeškega tkiva. Poznate to ime, ne? To je nastajalo okoli leta 76-77. No in to me je prosil žensko, tak mača, kot je bil Vitomir Zupan. To me je zelo presenetilo. No, in Ifigenija Zagoričnik se je takrat pisala, da je Ifigenija Simonovič, znate to ime, pesnica, ki je živela več kot 20 let v Londonu, je prinesla potem dele tega romana v mene in jaz sem to prala, takar je rekla, zdaj se bova pa potem ponesela stvari nazaj, da se boste domenila in mu bom lahko povedala, kaj mislim o tem romanu. No in potem lepega dne iz pisarne, naše slavistične, me pride tista tajnica in reče, nekdo vas želi po telefonu, nekdo vas želi po telefonu. No in jaz grem tja in rečem, tukaj Helga Glušič, prosim, in se oglasi glas, popolnoma nepozaben glas in neponovljiv glas, ki ga ne moremo